Radijska in televizijska režiserka ter scenaristka Irena Glonar in tonski mojster Jure Culiberg sta v 40 letih dela uredništvo igranega programa Radija Ars ustvarila fascinanten opus in z njim močno obogatila arhiv igranih radijskih oddaj. Popis radijskih del Irene Glonar obsega prek 1800 oddaj, v kar niso vštete glasbene oddaje. Samo za literarno redakcijo je režirala 1085 oddaj, in sicer 471 literarnih večerov, 171 literarnih nokturnov, 122 literarnih portretov, 131 oddaj izbrana proza, 65 oddaj humoreska tega tedna, 87 oddaj spomini pisma in potopisi, 8 oddaj književnost jugoslovanskih narodov, 9 oddaj poezija skozi čas in 21 posebnih literarnih oddaj. Nič manjši ni opus Jureta Culiberga. Če pogledamo samo v arhiv radijskih iger, jih z njegovim tonskim podpisom najdemo 556. V današnji oddaji Literarna matinaja bomo z Ireno Glonar in Juretom Culibergom razmišljali o radiofonskih izvedbah leposlovnih besedil. Kaj vse je potrebno imeti v mislih, ko razmišljaš o tem, kako bo neko leposlovno besedilo zaživelo v zvočni izvedbi? Koliko te pri prenosu leposlovnih besedil v radiofonsko obliko usmerja samo besedilo? Koliko lahko slediš svoji poetiki? In ne nazadnje, kako je potekal ta prenos v času pred digitalizacijo in kako v času po njej? Z Ireno Glonar in Juretom Culibergom se bom pogovarjala Tina Kozin. V letu se Akatel po Asteškem in 1519 po krščanskem koledarju so cesarstvo Mehike preplavila čudesa in govorice. Jezero v bližini vulkanov. Skala sredi jezera. Nopal sredi skale. In oru, sedeč na nopalu. In kača v orlovem kljunu. Kača, ki jo žreja steški orel. Varuj se. Varuj Moktezuma. Bogovi so našemu ljudstvu dodelili to prosojno višavje blizu jasnine neba, daleč od zidovi morja in meja puščave, ki varujejo naše cesarstvo, kakor varuje tebe obzidje palače. Ne daj, da izgubimo dar bogov. Osnovano na skali prerokbe mora cesarstvo trajati večno. Cesarstvo sonca in vojne. Cesarstvo krvi, ki ga ohranjajo kri odprtih prsi in iztrganih src, ki morajo hraniti sonce, da pozori žetve. Tvoji predniki so ustanovili sedež cesarstva Mehiko Tenočitlan, podjarmili bližna ljudstva, jim usilili dajatve v zlatu in lesu, koruzi in krvi, da bi žrtvovali na oltarju našega gospoda Vicilopočlija, boga vojne. Ljudje sanjajo nenavadne reči Moktezuma. Govorijo, da je morje izpljunilo strašna bitja, kakršnih ni videl še nihče. Kdo si, ženska? Darilo, ki ti ga je skupaj s 4 diademi prinesel kacik iz Tabaska. 4 diademi, ki si jih žrtvoval drugi ženski. Kdo je ta ženska? To ni ženska. To je sveta podoba naše gospe z najdražjim sinom v naročju. Vsem se je zdela ženska. Marija je v nebesih in je mati našega gospoda Boga. Varuje nas. Pravijo ji velika Tesiguata, kar v našem jeziku pomeni velika gospa. Velika gospa, ki se nikamor ne gane. Koder hodim, ji velim postaviti lep oltar. In odkud prihajaš ti? Ne iz nebes. Moja starša sta plemenitega rodu. A rodila sem se pod nesrečno zvezdo. Zlom v žilah.
Zato sta me odnesla k plemenu Hikalango in rekla, da sem umrla. Ob istem času je zares umrla mala sužnja, ki so jo pokopali pod mojim imenom. A tudi jaz nisem bila nič drugega kot sužnja. Vse svoje življenje. Mi te bomo klicali Marina. Vzel sem te zase. Zdaj si moja ženska. Ne, gospod. Jaz sem le jezik. Jezik v tvoji službi. In kdo si ti? Malo izobražen, a hudo zadolžen vojak. Nisi princ v svoji deželi. Jaz. Komaj sem si prislužil lošč univerze v Salamanki. Moj oče je bil vojak v boju proti Maurom. Moja mati pa je bila zelo poštena, pobožna, krepka in skopa ženska. Imela sta mlin, vinograd in čebelnjak. Ko sem se rodil, je bil sončni mrk, leto pogostih nalivov in kuge. Bilo mi je 7 let, ko je Kolumb odkril Antile. Odtlej so bile moje oči polne vizij novega sveta. Ti si za nas nekaj, kar je novo in nenavadno. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni še enkrat. Gospa Irena Glonar, gospod Jure Culiberg, lepo pozdravljena. Oddajo smo začeli z odlomkom iz literarnega večera o Carlosu Fuentesu, odlomek Marina. Gospa Irena Glonar, literarni večer je nastal v vaši režiji leta 2007. Odlomke je prevedla Alenka Bole-Vrabec. K temu večeru se bomo še vrnili. Za začetek bi vama postavila nekoliko bolj osebno vprašanje. Namreč zanima me, kdaj in kako vaju je pot zanesla na Radio Slovenija in potem še kako se je začelo vajno sodelovanje z uredništvom igranega programa. Ja, jaz sem končala Akademijo za gledališče, radio, film in televizijo, in sicer smer film, televizija. V času študija sem bila asistentka na televiziji, zlasti za otroške oddaje. Potem pa me je pot zanesla na radio. Ampak ne v uredništvo igranega programa. Najprej sem bila 2 leti v povsem drugih vodah tukaj na radiju. Bila sem v izvedbi. Potem pa je šla moja diplomska televizijska drama v eter in gospod Cril Zlobec jo je slučajno videl in potem rekel, kako pa to, da imamo režiserko gor v tajniški izvedbi. No in potem so me povabili v uredništvo igranega programa, kjer sem tudi začela kot asistentka, potem realizatorka in potem še režiserka. Gospod Jure Culiberg. Jaz sem pa takrat, ko sem bil majhen, sem bil 7 let star, smo imeli radio Kosma in smo na pročki poslušali ta radio. In takrat je bila audicija, ta prva audicija, ko je kuhar naredil za otroški in mladinski zbor. In sem bil sprejet v otroški zbor in sem potem hodil na radio stalno na vaje. Peli smo veliko, srečevali smo se v Šiljevici, kjer smo, radijski zbor je bil tam na počitnicah, smo se imeli lušen, ker na more ni bilo tako lahko prideti v tistih časih, to je bilo 54 leta, ampak se zelo dobro spomnim studija 14, ki je še danes tak, kot je bil, in pa Sergeja Dolenca, ki je bil en priznanih naših tonskih mojstrov in seveda, ko smo peli, smo šli pol poslušati to montirnico in takrat mi je bil ta poklic nekoliko všeč. To je to in to je men. Potem sem pa hodil sem na prakso. Na srednji šoli elektro smo imeli obvezno prakso, sem hodil sem 3 leta na mesečno prakso, tako da sem že snemal sam in sem mogel celo dnevnik popraviti, ko sem napisal, da sem snemal kot zunanji, pa ne bi se smel pritakniti. No in tako se je zgodilo, da sem že takrat pol se zapisal v tej hiši.
Gospa Irena Glonar, kot ste rekli, ste diplomirali iz filmske in televizijske režije. S čim pa vas je radijska režija potem tako pritegnila, da ste pri njej ostali in še dobro, da ste, kajte za vami je ostalo nekaj res izjemnih del? Pot me je pač prinesla na radio in vedno poudarjam, da če želiš delati na radiju, ga moraš imeti rad. In jaz sem začela res kot asistentka potem v uredništvu igranega programa. Največkrat sem delala z gospodom Hinkom Košakom in ugotovil je, da imam smisel za iskanje otrok, imeti vaje z njimi in kadar je režiral otroško radijsko igro. In ko so bile scene z otroki, je rekel, vam zaupam, da boste to storili bolje od mene. In tako sem tudi njemu pomagala, saj pri teh otroških prizorih in pri izvedbi. In potem počasi so prihajale oddaje, od malce lažjih do zahtevnejših. In tako je minilo 40 let zelo hitro. Rada bi se še enkrat zahvalila gospe Anici Šutar, medijski arhivarki, ki me je prav presenetila pri odhodu v upokojitev, da je zbrala ta popis del, da sploh si lahko predstavljam, koliko sem v teh letih naredila za radio. No, samo del tega smo omenili tudi v napovedi. Vaš opus je res velik. Tudi vaš, gospod Sulberg, kako pa danes gledata vsak na svojega, skajti gre res za veliko številko? Ja, men moram reči, da mi je zelo všeč, da sem celo delovno dobo z veseljem delala, da mi projektov ni zmanjkalo, da so mi dali možnost zadnja leta, da tudi sama prinesem projekt, da lahko naredim priredbo določenih literarnih del in do konca speljem projekt. Če pogledam, mogoče smo radijski režiserji malo zapostavljeni, tudi v slovenskem prostoru in ona se, mogoče je zdaj s časoma, da bo boljš, ampak mi prinašamo iz svetovnih festivalov nagrade za otroško ali odraslo radijsko igro, pa se potem to nikjer ne objavi. Tako da mogoče bilo to lepo, da bi od zdaj naprej, oziroma vse zadnje čase sem pa kaj televizija tudi objavljeno, ampak da bi radijski režiserji, pa tudi drugi, ki so v ekipi, dobili večjo veljavo nekog ta prve v hiši in tudi izven nje. No, s tem se strinjam, je Radio Slovenija tudi edina institucija, v kateri še načrtno nastajajo radijske igre, pa še to, v bistvu jih je zdaj letno bistveno manj, kot jih je bilo nekoč, ne? Tako. Jaz bi rekel to, da radio je recimo tonskih mojstrov za gradamske upodobitve, se pravi za radijske igre, za literarne večere, smo, jaz ne vem, če bom rekel, 10 jih je zelo, zelo velik, ampak problem je v tem, da recimo kamerman na televiziji, ki spremlja, ima avtorske pravice, tonski mojster na radiju, ki naredi kompletno sliko radijske igre, literarnega večera, to zvočno sliko, pa nimamo nobenih pravic. Tukaj gre za to, da je toliko malo teh, da ni v zakonu tega zapisa, bi se mogli to verjetno urediti. Ampak drugače pa mislim, da je poznam veliko režiserjev, sem delal z njimi in mislim, da je radio veliki prednosti pred filmom, zaradi tega, ker dopuščamo poslušalcu, da se ustvari svojo sliko. Mi mu sicer damo eno predlogo, ne, se pravi gost, ampak kakšen je pa ta gost, kako to zgleda, si pa on sam ustvarja in si lahko z domišljijsko ustvarja nek svet, ki je primeren za to radijsko igro, za interpretacijo, tako da jaz mislim, da smo v prednosti. In tudi proti filmu, recimo, ker film ti pa sliko pokaže in tak je. In konec.
Dopušča več interpretacij, tudi interpretacij. Več prostora poslušalcu. Vsak mu svojo interpretacijo. Zdaj vam bom vprašala to, kar v bistvu sem že napovedala tudi v napovedi, kaj vse mora imeti režiser, režiserka oziroma tonski mojster, mojstrica pred očmi, ko razmišlja o tem, kako bo neko literarno delo prešlo v radiofonsko obliko. Pa bom začela pri vas, Irena Glonar, nadaljevala pri vas, Jure Culiberg. Ja, jaz se že ves čas potrjujem tudi, da je radijska režija, to je timsko delo. Vse je odvisno od, ne samo od besedila, ki ga dobiš, ampak tudi od celotne ekipe, ki je okrog tebe. Jaz sem imela srečo, da sem zelo zgodaj že spoznala igralce, da sem veliko delala z njimi in tudi, ker sem pripravljala zasedbo, ker sem brala besedilo, sem že slišala v bistvu igralce, katere sem povabila potem k snemanju. Najbolj bi lahko to povedala, kako poteka. Vse je odvisno od redaktorja ali dramaturga, kakšen tekst dobiš na mizo. Vsako besedilo sem dala fonetikom, si nisem nikoli dovolila, da bi šla na snemanje, brez da ne bi imela označeno ali imena, kako se izgovorijo, ali specialne kakšne akcente in to. Potem sem zbrala glasbena oblikovalca ali oblikovalko, kjer sva se pogovarjali, recimo, če je bil brani literarni večer, da ni bil dramatiziran, kje so ločila glasbena, kje je podlaga, recimo lahko je neki del odlomka podložen in tako naprej s primerno glasbo. Predvsem pa sem se veliko pogovarjala tudi s tonskim mojstrom, zlasti pa pri oddajah, ki so bile dramatizirane, kjer je bilo treba najdeti pravilne akustike, kjer je bilo treba zelo velikokrat jeti tudi na teren pa posneti efekte. Tako da smo vsi v bistvu podpisani pod končni izdelek. Dramatizirana je tudi oddaja, ki smo jo poslušali in tudi naslednje, ki jih še bomo. Gospod Jure Culiberg, vi ste govorili o tonski sliki. Ja. Malo načela to. Ja, recimo ravno tem odlomku. Ne. Ko on govori o Mariji v nebesih, je prisotna glasba. In potem, ko se pa ona dva vračata, govorita o realnem svetu, je pa samo morje in galebi. In tukaj lahko pomagamo, recimo, tonski mojstri z temi nijansami, da imaš občutek, da je, če so nebesa in Marija, ne, je glasba je nekaj izven zemljskega, ne. Potem pa stopimo v realnost, kjer ona dva se pogovarjata o zelo normalnih stvarih. Ali pa meni se je zgodil, recimo, za osamljenost. Ne. Osamljeni koraki. Ne sme biti prisoten, ne avto, ne kolon, ničesar. V osamljeni koraki, ki jih je zelo težko posneti, pa en nabrca, kozarca plastičnega, ki vzvanja v noč, to je tak hud občutek osamljenosti, ne, in tudi za poslušalca mu lahko to zelo nazorno predočeš, kako je ta človek sredi noči brez šumov, res sam. Po Ljubljani si lahko zelo sam, ampak so skozi avtomobili, ne, nimaš tega občutka. Če pa dobiš tak, je pa ta občutek mnogo, mnogo večji. Zdaj, ko ste to omenili in gospa Irena Glonar je tudi govorila o tem, kako je treba posneti nekatere zvočne efekte tudi na terenu, seveda, me zanima, kako ste se v teh predvsem recimo zadnjih desetletjih soočali s težavo zvočne onesnaženosti, o kateri lahko kar precej poslušamo zadnje čase. To je hud problem, zaradi tega, ker je žage so včasih, venecijanka so rekel, pa sta bila dva velika oroča in so to na roke žagali. Danes ima vsak med svojo motorko, motorka se pa sliš, če je res tišina, se sliš 5-10 kilometrov delač. In je problem iti v gost, se jaz umaknil, sem hotel posneti, pada neko stanje v jesen. To je zelo zanimiv.
Pa nisem mogel, zaradi nedelje je bila, pa je ta prvo en žagal z motorko, ki je on nehal, so prišli pa jagri, pa psi, pa je bil preč vržen dan. Mislim, jaz sem nekaj probal posnet, pa so bili jagri predeleč motorka, tudi da bi imel kot efekt in je bil preč vržen dan. In se ne zavedamo res, kako je to onesnažen s hrupom, s te, ali pa tudi če je tišina, pa avion česleti. In reaktivci, te potniški, to traja 15 minut sigurno in je težko dobiti prostor, kjer lahko posnameš res dober efekt brez motečih šumov. Če pa se sprehodimo po Ljubljan, pa na avtobus vidiš fanta, ki ima slušalke gor, pa cel avtobus odmeva, ne ve tudi, da bo na pol gluh čez nekaj časa, ali pa se avto mem pripele, ki mu streha diha, ki ima noter močnejšo zvočenje, kot marsikjer studio. Ali pa klime in toplotne črpalke, ki se jih sploh ne zavedamo več. To je spremljivalno. Nažalost je tako. Uh-huh. Ja. Predlagam, da zdaj poslušamo odlomek iz oddaje Literarni večer o Franu Govekarju, in sicer v Krvi je naslov oddaje, gre pa za cikel Slovenski roman. Gospa Irena Glonar, bova potem malo več povedali o tem ciklu. Nastal je seveda v vaši režiji. Antrenu povedano, ali ni to velik škandal? Taka zaroka. On pol milijonar, ona pa beračica. Ja, kdor mnogo ima, mnogo velja. Kdor pa nič nima, ga tudi nihče ne pozna. Doktor Pajk je bogatinec, zato ugleden mogotec, ki si more in sme privoščiti celo ubogo, a lepo nevesto. Da, tudi jaz vam moram ugovarjati, milostljiva prijateljica. Moj princip je, v ekstravaganci je užitek. Kaj hočete reči s tem svojim principom, mošerami? Pardon, če sem bil nejasen. Moj princip je torej, sladoled z vročim čajem, salon in kravarica, Ganimet in Venera, odekolonje in smrad hleva. Se me razumete? Jo, fej, tak princip. Kolika nemorala srame je. No, ma bela mi, ne bodi tako malomestna. Rekla sem, da smo antrenu. Zato se lahko pomenimo vsem. Se vendar nismo kratko krile goske, ali ni tako, mile moje prijateljice? No, vidiš, ma petit. Sicer pa je princip gospoda Berčiča prav realni in zdi se mi, da mi je gospod doktor nekdaj pravil nekako isto načelo od nekega filozofa, Da, milostljiva, od filozofa Schopenhauerja. Da. Vsa čast vašemu spominu. Quod erat demonstrandum, milostljiva. Ogen in voda, Goljat in palčovka, Helena in Terezit in tako dalje in tako dalje. Tudi jaz bi vam vedel povedati primer iz lastne ljubezenske prakse. Ja. Ne verjeli bi vam, a? A, ne verjeli. Svečano protestiram, da dvomite o resničnosti mojih besed. Oficir sem, milostljiva. Aha, s tem argumentom me ne prepričate, gospod Rittmeister Jekler. Med ženskami ste le mož galanten in ljubezniv in lažniv. Da, lažniv mož. Vaš primer, gospod Rittmeister. Jaz vam verjamem vse. Da, vaš primer, monsieur Chevalier. A ta mora biti eklatanten dokaz, da je Berčičev princip dober. Gotovo, moja mila. Kar poslušajte. Da, divizijske vaje smo imeli v začetku minule jeseni, tam okoli studenca Kremenice, tja do železniške postaje, postaje. Vrak, za imena imam tako slab spomin. No, ravno smo vrgli z energično atako dveh eskadronov celo levo sovražnikovo krilo. Na to smo dobili povelje, naj se umaknemo za gozdič, ki se je razprostiral prav jugozahodno ob nizkem hribu. Da, jugozahodno, a za kraja imam izvrsten spomin. Poskakali smo z utrujenih konj, da se malo odpočijajo in napasejo. Moštvo in častništvo je posedlo po travi in pa robkih, nevarnosti nobene. Povsod, vidite, žeja strašna, vse stekleničice prazne. Tu se spomnim, da sem med vajo opazil pred gozdičem malo okusno zidano poslopje. Da, vilo neorenesančnega sloga. Zato imam izvrsten spomin. Grmenje topov in prasketanje pušk se je oddaljevalo vedno bolj v stran. Hitro prekoračim gozdič, velevši skrajni straži vedeti, naj me poišče, če bo treba ob vili.
Še 10 korakov in evo, vile z vrtom in logom. Na vrtu pa lopa, grem mimo, v lopi šiva krasno dekle. Menda sobarica z belim predpasnikom v kratkem krilu, izpod katerega so se videle, male nožice in lepe, fine ročice, gole prek komolce. Ja. Obrazih pa kot pravkar razcvel popek vrtnice. Skratka, dekle, da ni treba lepšega. Sobarica, postreškinja. Salutiram, dekle zardi in povesi oči kot najsramežljivejša inštitutka. Golobičica, žejen sem, malo vode. Nič odgovora. Samo pogleda me, tisti pogled, pa steče iz lope. Torej nič. Evo je. Za hip se zopet vrne skupo vode. Izpijem. Hvala, golubičica. Kako ti je ime? Ne pove. Čigava si? Ne pove. Sedem na široko klop, ovijem obe roki okoli njenega pasu. Ta stas. Posadim jo poleg sebe. Branila se je. Vrak, močna je bila. A preprosim jo, pa hvalim njene jamice v licih, njene krasne modre oči, njene zobke, ročice, nožice in konec. Polagoma jo je minevala plahota in v četrt ure je bila že pogumna tako, da me je hotela zadušiti. Spoljubi! Faktum. Poljubi tiste sobarice. Še nikdar takih. Da, princip gospoda Berčiča je pravi. Sobarica in aristokrat. Quaterat demonstrandum. Zakaj pa je zopet ne poiščete pikantne sobarice, vi stari grešni? Iskal sem jo, žal, vila je prazna, golobičica je izletela kdo ve kam. Bien, très bien. Imejte torej svoje principe, nam pa pustite svoje. Gospa Irena Glonar, to je bil torej eden izmed večerov v ciklu Slovenski roman. Tako živo deluje, da bi človek skoraj raje poslušal to knjigo, kot jo bral. Kako pa se sami spominjate tega cikla? Ja, prav poslušanje tega odlomka me vrnilo v leta nazaj, ko je France Vurnik se odločil, da bi raziskal slovenski roman. In tako je nastalo 30 literarnih večerov. Povabil me je kot režiserko k sodelovanju in na ta snemanja imam zelo lepe spomine. Zlasti mi je bilo všeč, če je bilo čim bolj dramatizirano, kjer se je le dalo, ker je vse to določenim besedilom dalo eno tako dodatno vrednost. Ravno tako me je prvi odlomek, Fuentes, tudi vrnil spomine, zlasti na prevajalko in igralko, mojo dobro prijateljico, Alenko Bole Vrabec, ki je živela v času moje gimnazije tudi v Novem mestu in je tam imela oder mladih, v katerega sem bila vključena tudi sama. In potem kasneje sem delala kar nekaj besedil, ki jih je ona napisala ali prevedla. Skratka, odlična prevajalka, jaz sem se še dodatno potrudila in danes, ko sem poslušala ta odlomek, mi je zelo všeč bilo. Danes, ko poslušamo literarne večere, pogosto v njih zasledimo zgolj enega ali pa največ dva interpreta. Je to povezano s poetiko režiserjevo ali s financami, ki so odmerjene za delanje tovrstnih oddaj? Ne vem, kako. Ne, ni povezano z financami, nikoli ni bilo. Ampak recimo pri branih literarnih večerjih, kjer je v glavnem so podatke o avtorju, ki jih bere speaker, če je recimo poezija, sem jaz velikokrat izbrala kar nekaj interpretov, ker se mi zdi, da tudi to da določeno dinamiko literarnemu večeru. Isto je pri branih oddajah, ampak še zmeri sem najbolj uživala, če bo literarni večer vsaj delno dramatiziran, ker kasneje sem recimo z velikim veseljem delala tudi literarne večere, ki so bile namenjene maturantom. Veliko jih je bilo dramatiziranih in mi je bilo všeč, da se je
hiša odločila, da tudi mladim pomaga pri maturah in posname vsako leto stvari, o katerih morajo maturantje pisati oziroma videti mnogo več. Tudi odlomek iz enega izmed večerov, ki so nastali v ciklu matura, bomo potem slišali. Zdaj bi se navezala na tole še v tem času, ki sta ga preživela ustvarjalno tu na radio, je prišlo do velikih sprememb. Zdaj seveda govorimo o prehodu na digitalizacijo, pa bi vaju malo vprašala v to smer, kako je izgledalo delo prej, kako pa potem, kako sta sama doživljala te spremembe, so močno vplivale na delo in verjetno niso bile vse pozitivne. Sigurno. Jaz sem začel snemati na trak normalno in takrat so bili magnetofoni, recimo za posnete efekte, bila Nagra, ki je imela svoje 10-12 kil, prej so bili še večji in vezani na elektriko, potem pa se je to izboljšvali in so se te stvari manjšale, ampak trakove smo vse rezali, se pravi, da montaža, prva montaža teksta je bilo vse, imeli smo nemagnetne škarje, da smo lahko to zrezali in smo delali približno tako, kot film, da si ti zrezal in zalepil. Sem pa doživel tudi to, da smo prišli v čas digitalizacije. Jaz imam približno 600 radijskih iger narejenih v arhivu, niti slučajno. In ne moreš pa z digitalnim programom doseči take hitrosti, predvsem se mi pa zdi tudi, da ne take občutljivosti. Recimo, v analognem času so se vrteli 5 magnetofonov, se vrteli za eno sceno, če je bila zahtevna, se pravi efekti, tekst, dodatni tekst, glasba je bila na 2 gramofonih in se je to 5-6 gramofonov in magnetofonov vrteli za eno sceno. To je dajalo neko veliko živost. Zdaj se da to na programu, ne, na teh stezah, se da to tako natančno določiti, da ta človeški pridih neke scene zgine. Druga problematična stvar je pa ta, da ti prej vse to naložiš v računalnik, to nalagaš v realnem času, je preveč časa in danes se jaz načne čudem, da ne moramo narediti radijske igre v 2 ali pa 3 mesecih, zaradi tega, ker preveč časa porabimo samo zato, da v program naložimo te efekte in jaz sem zagovornik tega, da ti, če hočeš dati svoj doprinos radijski igri, da moraš v bistvu skoraj vse efekte za vsako igro posebej posneti. Časovno potem v bistvu sploh zdaj ni bistveno krajše delo. Ne, mnogo daljše, sigurno. Aha, zanimivo. Mnogo daljše, ja. In tudi jaz sem pričakoval, da bo to hitrej, pa smo se nekaj časa zgovarjali na to, da nimamo še digitaliziranih vseh efektov, ki smo jih imeli na trakovih, ampak ni v tem problem. Problem je, mislim, tudi ta občutek, no, res ta velika razlika od živosti pa do neke, to je tako, kot bi glasbo snemal, pa bi rekel, to je koncert, to je pa plošča. Zdaj verjetno obstajajo tudi digitalni arhivi teh efektov, ampak če sem vas prav razumela, je pravi pečat recimo pri ustvarjanju avtorske igre. Radijske igre, sigurno. Avtorske radijske igre to, da posnameš svoje efekte. Uh-huh. Se zdaj imaš tudi recimo na, ne vem, na vseh teh strežnikih imaš veliko efektov, ki so posneti, ampak ti ne možeš dati londonske množice za tromostove. Kle je bistvena razlika. To, velike razlike so tudi časovne, recimo v občutku prometa ali pa v pečatu prometa 70-ih let ali pa danes nekaj električnih avtomobilov, že to, da jih ne slišiš, promet je bil pa 70-ga leta pa popolnoma drugačen. Uh-huh. Pa recimo manj ga je bilo, pa mašine so bile tudi starejše in to je to. Gospa Irena Glonar, kako pa se vi
spominjate tega prehoda v digitalizacijo, je na vaše delo to tudi tako vplivalo? Se je v bistvu Jure že razložil, da je dolgotrajnejši snemanje in ustvarjanje projektov zdaj, kot je bilo v preteklosti. Mogoče bi še to povedal. Zgodi se nam je ravno pri tem prehodu, da smo z Aldom Kumarjem, ki je skladatelj in to zelo dober, smo snemali eno glasbo in je on prišel v studio in je rekel, je takole, prva špura bo takt, kitara, harmonika pa se. Se je rekel, Aldo, mi še nimamo računalnikov, vi greste noter, zaigrate in to je to. In je bil zelo jezen in je rekel, jaz grem domov. Smo se dogovorili, smo začeli snemati po prvi glasbi, vam pa še je poslušal in rekel, gremo drugo. Pol je pa izjavil, da je to najbolj posneta muzika, ki ima v arhivu pri nas, pa ima velik arhiv. Hočem povedati o tej živosti samo, ne, da se čuti, da je živo. Dobro, zdaj bomo poslušali pa še odlomek iz literarnega večera o Puškinu, Pikova dama, to pa je cikel Matura, ki sem ga omenila, nastal je leta 2001. Pri častniku gardne konjenice na Romovu so kvartali. Dolga zimska noč je neopazno minila. Proti peti zjutraj so sedli k večerji. Pa kakšen človek je ta Herman? Svoj živi dan še ni vzel karte v roko. Svoj živi dan ni zapognil niti enega parolija. Z nami pa sedi do petih zjutraj in opazuje našo igro. Igra me zelo zanima. Ne morem pa žrtvovati tega, kar nujno potrebujem, v upanju, da dobim nekaj, kar bi mi bilo odveč. Herman, ti si Nemec, preračunljiv si, s tem je vse povedano. A če mi je kdo nerazumljiv, potem je to moja babica, grofica Ana Fedotovna. Ne morem razumeti, zakaj ne stavi na karte. Kaj pa je čudnega, če 80-letna starka ne stavi na karte? Torej, nič ne veste o njej? Ne, prav ničesar ne. Oho, potem pa poslušajte. Moja babica je pred 60 leti potovala v Pariz in tam je bila zelo v modi. Ljudje so po cesti dirali za njo, da bi videli La Venue s Moskovit, Moskovsko Venero. Richelieu je hodil za njo in babica zatrjuje, da je malo manjkalo, pa bi se bil ustrelil zaradi njene okrutnosti. Tedaj so dame igrale faraona. Nekoč je na dvoru z vojvodo Orleanskim zaigrala hudo veliko vsoto. Ko se je pripeljala domov, je med tem, ko si je pobirala lepotne nalepke z obraza in odvezovala krinolino, priznala dedu svojo izgubo in mu ukazala naj plača. Toda dedek se je upiral ne in še enkrat ne. Babica ni vedela, kaj naj stori. Dobro se je poznala z nekim zelo nenavadnim človekom, grofom Saint-Germainom. Kakor veste, se je izdajal za večnega juda, za izumitelja življenjskega eliksirja, modrostnega kamna in tako naprej. Posmehovali so se mu, kakor sleparskemu kričaču, in Kazanova pravi v svojih spomini, da je bil vohun. Toda Saint-Germain je bil ne glede na svojo skrivnostnost zelo spodoben in prijazen mož. Babica ga ima še danes rada. Vedela je, da Saint-Germain razpolaga z velikimi vsotami in se je odločila zateči se k njemu. Napisala mu je pisemce in ga prosila, naj se neutegoma pripelje k njej. Stari čudak je takoj prišel in jo našel vso nesrečno. Z najbolj črnimi barvami mu je opisala moževo barbarstvo in mu nazadnje rekla, da se zanaša samo še na njegovo prijateljstvo in ljubeznivost. Saint-Germain se je zamislil. Lahko bi vam ustregel s to vsoto, je rekel. Vem pa, da bi se čutili vezano, dokler bi mi je ne vrnili. V nove skrbi pa bi vas res ne hotel pahniti. Je še drugo sredstvo, zgubljeni denar. Lahko priigrate nazaj. Toda, dragi grof, je odvrnila babica, se vam pripovedujem, da nimava prav nobenega denarja več. Denarja tu ni treba, je odvrnil Saint-Germain, samo poslušajte me. Tedaj
ji je razodel skrivnost, ki bi jo vsakdo izmed nas rad drago plačal. Ja, kakšno. Še tisti večer se je babica spet pokazala v Versaju, a Jeu de la Reine. Vojvoda Orleanski je imel banko. Babica se je površno opravičila, da še ni vrnila dolga, si kot izgovor izmislila majhno zgodbo in začela staviti. Izbrala je 3 karte in za povrstjo stavila na nje. Vse 3 so zadele. In tako je babica vse priigrala nazaj. Na ključ je. Pravljica. Mogoče so bile karte zaznamovane. Kaj? Babico imaš, ki ugane 3 karte za povrstjo, pa doslej še nisi spoznal te njene skrivnosti. Ja, vraga, 4 sinove je imela, med njimi tudi mojega očeta in vsi 4 so bili strastni kvartopirci, pa niti enemu izmed njih ni razodela svoje skrivnosti. Irina Glonar, tole je bil torej odlomek iz literarnega večera, narejenega za cikel Matura. Še danes delamo te večere. Zanima me, kakšni so vaši spomini na ustvarjanje teh del in s čim so vas pritegnili? Najbolj všeč mi je bilo pri literarnih večerjih, prav to, ki sem prej že omenila, da smo zlasti te za maturante nekako poskušali čim bolj približati določene teme, določena dela za odraščajoče mladostnike. Jaz se ne spominjam dobro vseh teh literarnih večerov, ki jih je res množica, ampak moram reči, da sem jih rada realizirala, da sem probala najboljše narediti z dobrimi interpreti, kar pa imamo, moramo biti Slovenci ponosni na igralce naše. Jaz sem imela vedno spoštljiv odnos do njih in z mnogimi smo stkali prijateljstva, in nikoli nisem imela, praktično nisem doživela, da mi na povabilo za sodelovanje, da je kdo odklonil. Kaj je po vajnem mnenju, z vajnega ustvarjalnega vidika, tisto najpomembnejše, na kar je treba misliti, ko prenašaš neko leposlovno besedilo v radiofonski medij ali pa recimo, na kaj sta sama najbolj pozorna, kadar slišita to vrstne izvedbe literarnih del? Ja, jaz sem zelo veliko delala teh literarnih oddaj. Najlepše spomine imam na nadaljevanko, ki se je delala kot uredništvo igranega programa, Nedotakljivi Ferija Lainščka. Nadaljevanka je imela 5 delov, sodelovalo je 39 igralcev. S takim veseljem, kot sem bila prisotna pri tem projektu z vso ekipo, in tudi, če jo danes poslušam, sem prav ponosna na te Nedotakljive. Tudi Janšek je bil izredno zadovoljen. Ustvarjala sva z Juretom skupaj. Snemali smo na terenu in glasbo, tekst v studiju. In mislim, da je ta pot, če hočemo približati literaturo poslušalcem, nekako najlepša. Jure Culiberg. Ja, najprej nekaj je naredil pol film. In ko sem se po premjeri tega filma pogovarjal z Lainščkom, je rekel, da smo pač mi mnogo bolje naredili to nadaljevanko, kot je bil film. Sem pa že prej omenil, da je to ta razlika med sliko. Mi smo si dovolili lahko mnogo več, lahko smo se bolj scenarija samega držali, zaradi tega, ker on ima tam eno prispodobo, ko smo mi uresničili, pa nabršniku pa ni mogel tega speljati, ker bi, ne vem, ne bi bil realen film. In tukaj mislim, da smo mi v prednosti, to sem že prej rekel, je pa res, da smo se zelo potrudili, no in tukaj smo se tudi mi srečali, ker obravnava več generacij, smo se srečali ravno s tem problemom prometa v 50-ih, 60-ih ali pa 2000. Tam sem videl največjo razliko, ne, in mi je na misel prišel samo takrat, ker sem bil jaz mehen, da smo šli samo vespe. In sem poiskal eno tako vespo,
pa je bilo to najbolj značilen, ker ti ne moreš imeti pripovedovalca, da pove, zdaj se pa nahajamo tukaj, zdaj se nahajamo drugje. Ne. To je le pripoved, ki mora teči. Jaz bi samo še dodala, da je iz tih primerov se vidi, da je v bistvu literatura še najbliže radijskemu mediju. Se strinjam. Jaz bi pa samo še to dodal, da zdaj, ko poslušam te odlomke, že jaz zelo nepravilen slovensk govorim pravzaprav, ampak če poslušamo te igralce, ko sem potem ta Bibiča poslušal in je on v pravilni slovenščini govoril, pa nisem opazil, da je to pravilna slovenščina. Kle bi dal poudarek na to, da bi se mogel zavedati tudi te lepote slovenskega jezika. Mislim, da tu lahko postavimo piko. Najlepša hvala obema za zanimiv pogovor in obisk in čestitam vama k temu bogatemu in dobremu opusu, ki sta ga ustvarila vsak zase in tudi skupaj. Spoštovani poslušalci, v studiu smo danes torej gostili filmsko in televizijsko ter radijsko režiserko in scenaristko Ireno Glonar ter tonskega mojstra Jureta Culiberga. Pogovarjali pa smo se o radiofonskem življenju literarnih besedil, o igranih radijskih oddajah in še čem. Z njima sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbela Mirta Berlan.